Srčna moč je, bom rekla, stara, zdrava, zdravilna rastlina. To je zelo majhno zelišče, kot vidite. Zraste nekje od 10 pa do maksimalno 30 cm visoko. Rožico prepoznamo jo predvsem po živorumenih štirištevnih cvetovih, širokih nekje do 1 cm in na zobčenih listih, sestavljeni iz treh listnih ploske z dvema velikoma prilistoma na mesto izraščena iz stebla. Raste nekje na pustih travnikih, pojavlja se kot podrast v svetlih gozdovih in na gozdnem robu, uspeva pa tudi nekje na zakisanih tleh ob resavah in ob nekakih šotnih barih, bomo rekli tudi. Ime je dobila verjetno kar bolj po najpomembnejši zdravilni učinkovini, torej dobila je po korenini, ki je v prerezu krvavo in rdeča in spominja na srce. Zaradi svoje visoke vsebnosti čreslovin, ki pomagajo krčiti tkiva, zaustavlja zunanje notranje krvavitve in pomaga tudi pri težavah z drisko. Umirja vetrove in pa krče v prebavilih. Novejše raziskave pa so ugotovile tudi ugoden učinek njenih polisaharidov na imunski sistem, torej zmanjšujejo alergični in vnetni odziv, spodbuja pa tudi nastajanje posebnih snovi, ki zavirajo viruse in tumorje. Primerna je tudi za otroke, starejše od 2 let, zlasti v čajnih mešanicah s kamilico. Ljudsko zdravilstvo nekako priporoča številne čajne mešanice s srčno močjo. Ko nabirate korenine, kljub temu imejte v mislih, da ta rastlina raste v naravi in da jo počasi nekako tudi poskušamo obdržati, da bo rasla še naprej, zato nikoli ne naberemo celega rastišča, ampak nekaj rastlin le pustimo, da se razraščajo in rastajo naprej. Torej, kako si pripravimo čaj iz srčne moči, da vzamemo 1 do 2 čajni žlici posušene zdrobljene korenine, namočimo za nekaj ur v hladni vodi, nato segrejemo do vretja, odstavimo in pa potem precedimo. Posušene korenine srčne moči lahko torej kombiniramo torej s številnimi drugimi zelišči, kot je na primer hrastova skorja proti črevesnim katarjem, s kamilico, z meliso, s torški hmelja. Vzamemo korenino baldrijana proti težavam zaradi nekako razdraženih prebavil, vetrov in pa krčev. Torej, zelo majhno zelišče z veliko zdravilno močjo. Pa veselo nabiranje!